Sem Lara Prašnikar in prihajam iz Šmartnega ob Paki. Nogomet sem začela igrati v domačem klubu v Šmartnem ob Paki, kdaj pa s prvim razredom. Moj prvi trener je bil Danilo Golob. Za nogomet me je navdušila moja družina, brat in oče. Največ vpliva na to mislim, da je imel moj oče, ki me je tudi peljal na moj prvi trening. Mislim, da zelo počasi. Sama igram v tujini, zato nimam nekega velikega kontakta z Slovenijo. Mogoče zato še gledam malo bolj kritično, ampak si želim, da bi šlo hitreje. Največje razlike so v sponzoriranju, v finančnih razmerah in pa če gledamo na igro, v hitrosti igre. V tujini služim svoj kruh, to je moja služba, sem profesionalka. Tujina mi je dala nekega hitrega odraščanja in veliko novih izkušenj. Svoj čas je moj vzornik bil Ronaldinho, nato Cesc Fabregas, zadnja leta pa mogoče Leo Messi. Pri ženskih igralkah rada spremljam Pernille Harder in sem tudi vesela, da sem lahko igrala proti njej. Mislim, da je ena popolna igralka, ima res dober pregled nad igro, vse, kar ena dobra igralka rabi in rada se zgledujem po njej. Moji cilji so, da bi konstantno igrala na visokem nivoju v Ligi prvakinj in pa bila uspešna tudi svoja reprezentanca. Zaenkrat se vidim samo v nogometu. Mladim igralkam bi sporočila, da naj uživajo v tem, kar delajo, sledijo svojim sanjam in so pripravljene narediti stvar oziroma korak več od ostalih.